Nicolas Lamas ni tipičen ateljejski umetnik, do nedavnega sploh ni imel ateljeja. Imel je skladišče, v katerem je zbiral predmete, ki jih je nabiral ali na bolšjih trgih, na odpadih, pri arheologih, v različnih muzejih in preko spletnih nakupov. Pomemben mu je sam proces, ki se odvija v razstavnem prostoru, postavlja in situ in tekom procesa postavljanja potem dela različne povezave med samimi deli. Rojen je bil leta 1980 v Limi v Peruju. Zakaj je ta podatek pomemben? Med leti 1980 in 2000 v Peruju poteka najintenzivnejši del državljanske vojne in to nasilje lahko potem tudi spremljamo, se nekako odzvanja v samih delih, v razpokah, v predmetih, ki jih je načel zob časa. Na njegovo ustvarjanje je imelo veliko vpliva tudi akademsko ozadje, v katerem je preživel otroštvo in mladost. Namreč njegova mati je bila kemičarka in zaposlena na policiji v forenzičnem laboratoriju, medtem ko je bil oče direktor Prirodoslovnega muzeja v Limi in njegovo prakso pogosto označujejo kot forenzično arheologijo. V delu Nicolasa Lamasa se znajdejo iz oči v oči trdi diski, elektronska vezja, koščki kosti, med katerim naj omenim ali pa opozorim, da so večinoma kosti človeške, le nekaj je živalskega izvora in pa na primer marmorni elementi. S tem v bistvu zanika delitev na naravo in tehnologijo, ampak bolj opozarja na vse prisotnost podatkov v predmetih, ki nas obdajajo. Razlika med njimi pa je zgolj v načinu, kako do podatkov, ki jih ti predmeti nosijo, pridemo. Zato, da dobimo iz trdega diska podobe in besedila, potrebujemo tehnologijo, ki jo je ustvaril človek. Potrebujemo za DNK iz kosti znanstvene metode, zato pa, da razkrije košček marmorja specifične pogoje v zgodovini Zemlje, ki so botrovali temu, da je nastal, pa seveda fiziko in kemijo. Marmornega stebra nikoli ne smatramo za zakladnico podatkov, ampak bolj kot nek statusni simbol. Poveže vzporednico s samim stebrom, ki je na sredini prerezan na polovico in med te polovici je vstavljena knjiga. Zaradi pritiska, zaradi teže marmorja do nje obiskovalec ne more vstopati. Za Nicolasa Lamasa, ki ima pa zelo rad knjige, vidi, da tudi sama knjiga postaja statusni simbol in okrasni element na naših policah. Delo Črke prihodnosti zajema 7 glinenih tablic. Gre za direktno navezavo na sumerske tablice in na prvo znano človeško pisavo, klinopis, ki so jo v Mezopotamiji 5000 let nazaj otiskovali z prirezanimi paličicami v obliki klina. Nicolas v bistvu vnese obrat, on vtisne v glinene tablice elektronske kartice iz naših pametnih telefonov in računalnikov, s čimer nam ponudi razmislek o tem, kako nekateri izumi postanejo skozi čas zastareli. Če je nekoč izdelovanje, ali naj gre za portrete ali pa za lončenino, bil potreben material in spretna roka, z vsemi 3D printi Nicolas opozarja na razliko, kako se v bistvu v času potrošništva kopije ustvarjajo danes preprosto z pritiskom na gumb, za kar ni potrebna nikakršna spretnost. In tako je v bistvu tukaj ujeta vaza v neskončen
postopek nastajanja v neskončno izdelovanje lastnih kopij. Medtem ko osje gnezdo je pa element, ki ga spremlja že od začetka njegove prakse, ki se pa nanaša na njegovo občudovanje inteligence rojev. Naslov razstave Scenariji za soobstoj nakazuje prihodnost. Zakaj se mu zdi pa nujno razmišljati o prihodnosti preko sedanjosti? Ker na sedanjost gleda z tega posthumanističnega stališča v smislu minljivosti. Vse se spreminja, edino, o čemer smo lahko gotovi, je, da bo vse minilo.